Radio. Aktualna glas! Dobar večer na Radio Aktual. Čas je za posebno četrtkovo oddajo, mislim da sedmo. V našem studiju ta trenutek uživo, upam, da bodo vsaj malo slišali, da se bo vedelo, da gre za live event, so Društvo mrtvih pesnikov oziroma DMP. Fantje imajo zunaj novo ploščo, ki se kliče Vojna in mir. Ljubitelji cvička in svetovne književnosti, ta trenutek v etru. Vampir zgoljancev, tujec šliša duhov.